Najlepše vas pozdravljam na tem posvetovanju o predlogu zakona o dolgotrajni oskrbi in zavarovanju za dolgotrajno oskrbo. Zdaj, to je dolgo pričakovani zakon, še zlasti iz vidika starejših ljudi, ki seveda imajo pomanjkljivo oskrbo in je tu treba poseči po sistemskih rešitvah, ampak hkrati s tem pa tudi pričakovanje invalidov, ki potrebujejo osebno asistenco. Zdaj, eno in drugo se seveda v nekih oblikah v Sloveniji izvaja, pri tem zakonu pa gre seveda za to, da to organiziramo na enem visokem, kvalitetnem in tudi zanesljivem nivoju. Zdaj pa k besedi kar zaprosil gospod Davorja Dominkuša kot predstavnika predlagatelja zavoda za nekaj uvodnih besed. Mi si seveda želimo, da bi v tej javni obravnavi čim več kakovostnih pripomb na besedilo, ki je bilo pripravljeno v delovni skupini, dobil, da bi ga ustrezno dopolnil in da bi seveda potem uspel s tem besedilom tako na vladi oziroma v medresorskem usklajevanju prej na vladi in da bi še v letošnjem letu to besedilo prišlo v parlament in da bi bilo nekako do konca tega leta sprejeto. Zakaj tako hitenje oziroma zakaj tako kratki roki? Zakon predvideva eno relativno dolgo prehodno obdobje, 2 let. V teh 2 letih bo treba zelo veliko stvari urediti, od seveda infrastrukture, pogojev za izvajanje zakona, usposabljanja, organiziranja mrež, informacijske podpore in tako naprej. In zakon ne bi se začel izvajati, če bi bil recimo letos, konc leta sprejet, leta 2013. Menimo pa, da demografske razmere, v katerih živimo, okoliščine, s katerimi se srečujemo na tem področju, od nas terjajo seveda čim hitrejše ukrepanje in zato se nam zdi, da seveda ta mogoče na prvi pogled velika naglica je potrebna, je nujna, ker pravzaprav je skrajni čas, da to področje, ki je zahtevno, ki je kompleksno, ki zadeva številne deležnike, uredimo na način, da bomo zagotovili seveda kakovosten, finančno vzdržen in pa dostopen sistem, ki bo pokril pravzaprav vse generacije, ki se jih dolgotrajna oskrba oziroma nega in pomoč pri vsakodnevnih opravilih tiče in da bomo seveda lahko med skupino tistih evropskih držav, ki so pravočasno temu področju dali zadosten pomen in poudarek in da bomo seveda na način, kot smo ga zastavili, prišli do kakovostnega dokumenta, ki bo, kot sem povedal, na dolgi rok zagotovil kvalitetno reševanje tega zelo pomembnega področja. Glede na višanje življenjske dobe in povečanje števila prebivalstva se povečuje tudi število ljudi, ki potrebujejo pomoč pri upravljanju temeljnih in podpornih dnevnih opravilih. Hvala. Po drugi strani pa se v Evropi kaže tudi koncept, da je potrebno zagotoviti te oblike dolgotrajne oskrbe predvsem v domačem okolju in ne toliko v inštitucijah. Zato je tudi poudarek na razvoju različnih oblik pomoči v domačem okolju in manj v tistih, ko mora oseba zapustiti dom in oditi v inštitucijo. Torej, osnovni namen zakon dolgotrajni oskrbi celovito urediti to področje in sicer na način, da se integrirajo zdravstvene in socialne storitve, da se upravičencev omogoči enakomerna dostopnost do storitev na območju cele države. To je zopet povezano s tem, kar sem že prej rekla, če nimaš možnosti, da bi šel v institucijo na območju, kjer živiš, da so ti omogočene storitve v okviru domačega okolja. Namen je tudi zagotoviti trajen, stabilen finančni vir za uvedbo obveznega zavarovanja za dolgotrajno oskrbo, pospešiti izvajanje oskrbe v domačem okolju,
in izboljšati pogoje za poslovanje in delovne pogoje poklicnih izvajalcev dolgotrajne oskrbe in podpirati nepoklicne izvajalce dolgotrajne oskrbe, da se jim omogoči tudi njim, da se vključijo v izvajanje dolgotrajne oskrbe. V razvitih državah se ocenjuje, da bo potrebovalo dolgotrajno oskrbo cirka 3% vsega prebivalstva in iz teh predvidevanj smo tudi mi delali vse finančne posledice na začetno start 44 tisoč upravičencev do dolgotrajne oskrbe. Sedanji sistem dolgotrajne oskrbe je razbit na več področji, izvaja se v okviru sistemov zdravstvenega zavarovanja, socialnega zavarovanja, pokojninske in invalidske zavarovanja in ter na področju skrbi za najtežje invalide, za vojne invalide ter vojne veterane. Njihovo uveljavljanje, ti upravičenci uveljavljajo svoje pravice na različnih mestih, po različnih postopkih, po različnih kriterijih in je zato potrebujejo mnenje različnih komisij, zato je to področje sedaj nepregledno, razbito in bi lahko to rekel ne popolnoma urejeno. Tudi sedanji sistem omogoča največji obseg pravic tistim, ki se odločijo za institucionalno varstvo, tisti v domačem okolju pa so glede tega v slabšem položaju. Če začnemo zdaj z definicijo zakona o dolgotrajni oskrbi oziroma kaj je to dolgotrajna oskrba. Dolgotrajna oskrba je dejavnost, ki osebam, ki so zaradi posledic bolezni, starostne oslabelosti, poškodb, invalidnosti ali drugih vzrokov v daljšem časovnem obdobju, odvisno od pomoči drugih pri opravljanju svojih temeljnih dnevnih opravil in podpornih dnevnih opravil. Dejavnost dolgotrajne oskrbe predstavlja javni interes Republike Slovenije, in se upravlja kot javna služba v mreži javne službe za dolgotrajno oskrbo. In v mreži javne službe je tudi, se upravlja kot dolgotrajno oskrbo v mreži ali pa izven mreže javne službe, kadar se upravlja v mreži javne službe, se upravlja na poročelih nepridobitnosti. Zakon predvideva obvezno vključitev v obvezno zavarovanje za dolgotrajno oskrbo in sicer predvideva, da bi bila oseba vključena v zavarovanje za dolgotrajno oskrbo z dnem, ko nastopi zahteva za njeno obvezno vključitev v zdravstveno zavarovanje. Zakon še omogoča, da za tiste za kritje stroškov tistega dela dolgotrajne oskrbe, ki se ne financira iz obveznega zavarovanja za dolgotrajno oskrbo, pa se lahko oseba prostovoljno zavaruje pri zavarovalnicah, ki so že zdaj izbrane, da izvajajo zdravstveno zavarovanje in pogoje, postopek in delovanje bo pa uredil poseben zakon o prostovoljnem zavarovanju za dolgotrajno oskrbo. Zakon določa naloge države in občin na področju dolgotrajne oskrbe. Poleg vseh ostalih nalog, ki jih imajo občine in države pri razvoju sistema in dvigu kakovosti, je tukaj razmejitev med državo in občinami v tem, da država skrbi za vse oblike institucionalnega varstva dolgotrajne oskrbe, občine pa so zadolžene za razvoj mreže dolgotrajne oskrbe na domu. Predvideno je, da je država sprejme nacionalni program dolgotrajne oskrbe, s katerim bo opredelila vse najbolj pomembnejše zadeve v zvezi z dolgotrajno oskrbo. Oblikoval pa se bo tudi nacionalni strokovni svet za spremljanje politike dolgotrajne oskrbe ter za dajanje pobud in mnenj k razvojem in usmeritvam na področju dolgotrajne oskrbe. Nacionalni strokovni svet naj bi ustanovila pristojna ministra, to sta po tem zakonu minister pristojen za socialne zadeve in minister pristojen za zdravstvo.